jaz sem imel enkrat izkušnjo, bil sem pri tebi, parkrat sem pri tvojih učencih prakticiral to, 16 ur sva se že pogovarjala, pa jaz vedno rečem, da vidim tebe kot v bistvu učitelja meditacije, ker tako, ko jo jaz razumem, ne, je v bistvu dviganje zavedanja in razumevanja o sebi, in sam ti se bolj osredotočaš na tudi povezavo med telesom, ne? Ker je pri klasični meditaciji, kot ljudje vidijo, ni toka, ne? In prvo v bistvu operacija z zavestjo kot tako. To smo, mislim, da v prvem pogovoru o meditaciji. Takrat sem rekel, da sama meditacija je dejansko nujno potrebna, sam narobe se uporablja. Enako kot šport ali pa karkoli druga. In pa ali pa tako, ko imate, ne vem, tekmovanje v jogi. To je že čist oksimoron je. Ker obstaja, sploh ne vem, nisem šel gledati, obstaja recimo svetovno prvenstvo v meditaciji. Res? Ne vem, če obstaja. Ne bi bil presenečen, mislim, da ne, no. Če ga ne bi v Ameriki, recimo, ali pa nek v Angliji. Kdo najboljš meditira, bi te preklopili na te, pa kdo je najbolj umiril. Svetovni prvak meditacije. Sem to pa vidiš, da se meditacija, ali pa v tem primeru joga, razume čist v nasprotju z tistim, kar je. Ker jasno, AIQ, ko se ti osredotočaš, ko se ti umirjaš, ker AIQ je v bistvu kaj, da svojo pozornost za nekaj časa spremeniš v telesno pozornost, da se osredotočaš na telo in s tem v bistvu zmanjšuje senzorno amnezijo. In to je v bistvu tako kot meditacija. Vprašanje pa je, zakaj to uporabljaš, pa kaj hočeš s tem spremeniti. In tukaj je pa razlika. Ti tudi recimo kladivo uporabiš konstruktivno, lahko uporabiš pa zelo destruktivno, glih tako kot vsako drugo stvar. Ne? In AIQ lahko rečeš, da je čuječnost meditacija, sam problem je, da danes se to dvoje tako hitro lahko zlorabi, pa se doskrat tudi zlorablja, da pa jaz nočem, da se to povezuje tako direktno, ker pa ljudje recimo narobe razumejo, kaj sploh AIQ je. Zato rečem, da je to AIQ metoda, ki je pač sistem, ki je razvit in uporablja vse te ostale stvari, sam jim daje ne vem, bolj celosten pristop, sploh z vidika potlačenih čustev, ki so v bistvu vidim tudi pri ljudeh, ki so že dolgo v meditaciji, ali pa v čuječnosti, ali pa v recimo pristopih, ki so tradicionalno povezujejo z temi dvemi pristopi, da imajo ogromen težav zaradi potlačenih stanj, ki so jih razvili večinoma v otroštvu. In pol v bistvu v narekovajih zlorabljajo te metode zaradi tega, da preusmerjajo svojo pozornost, ne vem, stran od telesa, kjer imajo problem noter, in se pol pretirano osredotočajo na neke druge sfere, duhovne, spiritualne, karkoli, kot uporabljajo to nevede, kot beg od tega, kar imajo noter, ker se bojijo tistih občutkov, kot so bili otroci tako močni, da so lahko se ti zmešal tega dejansko takrat in pol v tisti paniki, ker ne veš, kaj narediti, starši te pa ne odrešijo teh muk, ne moreš druga narediti, kot telo odrezati začasno, sem pa iz te začasnosti postane to trajno. In pa sploh ne veš, da telesa ne čutiš tako, kot bi mogel. In pa ko recimo nekoga, ki že dolg se ukvarja s čuječnostjo, pa veš, da ve o tem ogromno, pa ga gledaš na kak način, zaznava svojo levo stopalo, ko ga obrača ali ne, ali pa desno, pa vidiš, da je odrezan. Da je na določeni stopni odrezan in če bi to odrezanost zmanjšal, bi pa začel čutiti stvari, zaradi katerih se je odrezal. In to je pa težko. In pa v bistvu se tega večinoma poskušamo izogibati, kakor dolgo se da, samo s tem se pa postavljamo spet v oslabljeno situacijo in starejši, ko smo, bolj nas ta prikrivanje notranje resnice slabi. Tako, ne vem, državo, ki je naredila nek zločin, pa so ga pa prikrili, ve se pa, da je nekaj bilo in pol ta prikrivanje resnice državo izčrpava. In bolj ta država ni toliko močna in odporna, ko pride do kakih
stres testov. Ja. Recimo, ne gre za COVID ali pa karkoli druga. Ne. Na koncu, če gledate, tudi tukaj je bilo v Nemčiji letos te poplave, niso bili pripravljeni in je ta vremenska ujma razkrila šibkosti v njihovem sistemu. Mislim, da so jih Angleži obvestili že 9 dni prej, kaj jih čaka, ampak noben ni nič naredil. In zdaj pa kak je pa zdaj razlika, kaj bojo zdaj naredili glede tega. Ali bojo sam rekli, to se zgodi enkrat na 100 let, se vse v redu, ali bojo pa rekli, kje puščamo. In zdaj bo rekli, v redu, v naslednjih letu, 2, 3 bomo to izboljšali, v to bomo vložili toliko časa in energije in pa smo bolj pripravljeni na podobno zgodbo. To je pa dogodek, čeprav tragičen, ima smisel. Ne moreš reči, da se je splačal, ampak ni šlo v nič. In isto je, če te nekdo cep, če si cepljen, je na nek način to tragično, ker si ker nisi dovolj močen, nisi dovolj sestavljen, da rabiš pomoč zunanjega znanja, kljub temu, da sam virus ni tako nevaren. Ampak še bolj, mislim, to ni tragično, no tak kratkoročno je, ampak če boš iz tega potegnil ven nekaj, da boš analiziral, kako živim, kako mojih 24 ur poteka, kje lahko stvari spremenim na boljše, kaj lahko opustim, kaj lahko pustim za sabo, da grem naprej. To, ko smo se prej pogovarjali, drugi zakon, you have to leave something behind. Če boš ti za sabo pustil določene, slabe navade, boš ti šel na višji nivo in boš bolj odporen proti, respiratornim boleznim in boš manj odvisen od cepiva, kar je pa definitivno boljše. Se na koncu, če gledaš recimo to okrog cepiva, nobeden ne reče, v naslednjih, 5 letih bo prišlo do tega, da se bomo mogli vsaka 2 meseca cepiti. Super. Vsi so rekli, bomo dobili cepivo, se bomo cepili, pa bo mir. Zdaj pa vidijo, da niti ne. In zdaj pomeni, to ne pomeni, da cepivo ni dobro, ampak pomeni, da cepivo ne reši problema, ker na koncu, če gledaš COVID tega, po IQ-ju, je kronično stanje. Zdaj, kronično stanje boš ti s cepivom zelo težko odpravil, ker ima široko polje razlogov, zakaj sploh imaš. Tako bi rekli nekdo, da te razviti cepivo za visok krvni pritisk. Bi rekli, to ne moramo. Tukaj je isto, lahko ti pa izboljša odpornosti, da čas, da se, lahko bomo zdaj recimo videli, ali bojo Nemci reagirali tako, da bojo šibke točke, ki jih je nevihta, pa to neurje razkrilo, utrdili, izboljšali, pa nadgradili, ali bojo pač rekli, jebeš, niso imeli sreče. Saj pri teh stvarih, ki smo se zdaj pogovarjali, se mi zdi zelo koristno, ker se mi zdi, da vse metode padajo v to noter, da ali so beg, ali pa je neko dejansko optimalno delovanje v tej metodi. Zdaj, pogovarjala smo se o metodi meditacije in to se je zelo, zelo težko pogovarjati, ker jaz dostikrat rečem, to je najbolj pomembna stvar, ki jo lahko človek dela v življenju in istočasno je popolnoma nepomembna. In zdaj to je, mislijo, da to so neke besedne igrice, ampak dobesedno to pomeni, zato ker če ti bežiš tja in ogromno teh spiritualnih ljudi beži tja pred, ne bi sam rekel pred čustvi, ampak pred fizičnim svetom, materialnim svetom, ki deluje po nekih zakonih in gremo v duhovne sfere, kjer delujejo drugačni zakoni ali pa takšni zakoni, ki se lahko jaz tudi zmislim. Tam je bolj prijetno biti, mogoče za nekaterega. Ampak zanikamo, seveda, nimamo razumevanja tega, da živimo tudi v eni sferi v materialnem svetu.